Novi kriminalni roman Tadeja Goloba Leninov park je bil razprodan v 5 dneh po izidu in je v nekaj mesecih doživel že več ponatisov. Stara zasedba z inšpektorjem Tarasom na čelu, ki jo poznamo že iz kultnega romana Jezero, tokrat raziskuje umor brezdomke v Ljubljani. Knjigo, ki je izšla pri novomeški založbi Goga, je predstavil prav v sklopu njihovega knjižnega sejma v Novem mestu. Ali je vedno vedel, da bo Jezero dobilo nadaljevanje? Ne, jaz sem celo mislil, da bom nadaljevanje pisal, ko še nihče ne bo vedel, da sem sploh napisal prvo kriminalko. Ne? Zato sem tudi rekel, da bo ta razbirca in njegova druščina, da bodo doživeli 3 nadaljevanja. Ne? Mislil sem najmanj 3, ne? Ker sem mislil, da bo pač treba napisati 3, preden bo kdo ugotovil, da tudi v slovenščini obstajajo kriminalke, oziroma da jih jaz pišem, vse so tudi že pred mano. Zdaj pišem 3. del in mislim, da bom še kakšnega. No. V zadnjem času je kriminalni žanr med slovenskimi avtori v silnem porastu. Ti romani pa so med bralci zelo priljubljeni. Na nek način me je, ker tudi sam nisem vedel, koliko Slovenci to bere. Ne. Jaz vem, da jaz sam sem nekaj časa, pol nekaj časa ne, pa pol spet ja. Ampak na nek način, zdaj, ko gledam za nazaj, vse nismo toliko različni od drugih narodov. Ne. To je eno od žanrov, ki je manjkal pri nas in zdaj se je fajn prijel. In se mi zdi, da to daje vitalnost literature, ne? To, da ljudje pač nekaj dejansko celo preberejo. Ne? Glede na neverjeten uspeh prvega romana Jezero so bila pričakovanja za njegovo nadaljevanje toliko večja. Jaz sem si rekel, da ne, da se ne bom pustil, ampak je bil, ja. Se je to celo zgodilo in sem vesel, da je druga knjiga za mano, da sem se tega pritiska druge knjige po prvi uspešni znebil. Ne? Zdaj, tretja mi gre nekako večje miro delam, se mi zdi. Da je bil Leninov park ena najbolj težko pričakovanih knjig v zadnjih letih v Sloveniji, priča tudi dejstvo, kako hitro je bila razprodana. Zdaj šele vidim, ko tudi se pogovarjam z drugimi avtori, pa dobivam ocene za druge knjige, tudi nekatere moje, ki so istočasno išle, vidim, da je dejansko to neke vrste blagoslov. Ja. In sem zelo vesel, da se je to zgodilo. Ne. Zato pa je Golob že takoj vedel, da Leninov park ne bo le podaljšek Jezera, ampak zgodba zase. Ja, jaz sem vedel, da ne bom delal kot nekateri, pri katerih se recimo njihovi junaki pravzaprav ne spreminjajo. So nek zamrzneni v času in tudi v času, veliko v prostoru. No, pri meni se morajo razvijati, ker seveda nekatere težave prinese, ne, nekatere razmerja, ki se začnejo, se morajo razplesti in končati. Nekatere zgodbe se zaključijo, se nove odprejo. Ampak čim teže je, tem slajši so potem tudi sadovi, recimo. Tudi nanj so vplivali nekateri najboljši pisci kriminalk, ki so postali legendarni po vsem svetu. Jaz sem bral tako kot mnogi, pač začel sem Sherlockom Holmesom, ne, Arthurja Conan Doyla, potem pa Agatha Christie, recimo. To sem vse prebral in to poznam. Potem sem pa zelo različne avtore, ne, se jih niti ne spomnim, pa niti ne teh nekih zvezdnikov. Tudi recimo te popularne skandinavske sem bral. Ampak vse jaz mislim, da niti ni treba, da pravzaprav vse prebereš. Ne? Da, važno je, da začutiš, v čem je tista srž kriminalk. Ne? To pa mislim, da mi je Agatha Christie dala po svoje, pa tudi Sherlock Holmes. Ne? Tu bi glavne vzore potegnil. Tudi 3. del dogodivščin inšpektorja Tarasa in njegove druščine bo kmalu na knjižnih policah. 3. del bo za knjižni sejem, naj bi bil zunaj ljubljanski, se pravi, to bo novembra. Napisal ga bom poprej, no, tako da bom lahko v miru predelal pa premislil. Ampak novembra bo pa od zune. Pogovor s Tadejem Golobom je bil sicer prvi Gogin dogodek na prenovljenem glavnem trgu, kjer bodo v prihodnje raznovrstni dogodki na sporedu vsak četrtek.